že vse zbrane pravi po pozdravi, če posebno pozdravim gospoda ministra Dejana Židana in pa seveda vse, ki nas ekološko kmetijstvo zanima. Jaz sem si par stvari zapisal, tako da bom bolj tekoče lahko stvari povedal. V imenu Državnega sveta Republike Slovenije kot soorganizatorja današnjega posveta pozdravljam prisotne predstavnike soorganizatorjev in sicer predstavnika Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, Kmetijsko-gozdarske zbornice in Zveza društev ekoloških kmetov Slovenije. Pozdravljam tudi vse predavatelje in kmete, ki bodo sodelovali pri predstavitvah ter prisotne kmete, raziskovalce, medije in druge. Poseben pozdrav namenjam ministru za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano gospodu Dejanu Židanu. Še enkrat, res vsi lepo pozdravljeni. Republika Slovenija podpira in usmerja razvoj kmetijstva z vrsto ukrepov kmetijske politike in sicer s stalnimi prilagoditvami zakonodaje, izboljšanjem pogojev za pridelavo, investicijskim razvojem in nenazadnje s promocijo in trženje pridelanih proizvodov. V dokumentih sprejetih naravnih države, zlasti v strategiji za izvajanje resolucije o strateških usmeritvah razvoja slovenskega kmetijstva in živilstva do leta 2020, so zapisane ključne smernice razvoja in ukrepi za ekološko kmetovanje, katerim smo se zavezali tako na državni kot na vladni in nevladni ravni. Ker je treba kazalnike razvojnih trendov med izvajanjem različnih programov večkrat preveriti, je temu namenjen tudi današnji posvet. Po podatkih raziskovalnega inštituta za ekološko kmetijstvo je bilo v letu 2016 v Evropi pod ekološko pridelavo 13,5 milijona hektarjev, od tega samo v Evropski uniji 12,1 milijona hektarjev. Skoraj polovico teh površin najdemo v Nemčiji, Franciji, Italiji in Španiji. Rast površin pod ekološko pridelavo je bila višja kot v letu 2015 in znatno višja kot v prvih letih sedanjega desetletja in se je povečalo za skoraj milijon hektarjev, kar predstavlja povečanje za 6,7 odstotka v Evropi in za 8,2 odstotka v Evropski uniji. Število kmetov v Evropi je zrastlo za 370 tisoč, od tega v Evropski uniji skoraj 300 tisoč, kar pomeni 10-odstotno rast glede na leto 2015. Malo prodaje v Evropi je bilo ocenjeno na 33,5 milijarde evrov, od tega 30,7 milijarde evrov v Evropski uniji. V letu 2016 je Evropska unija predstavljala drugi največji enotni trg za ekološke proizvode na svetu, tako je za Združenimi državami Amerike. Zakaj vam govorim te podatke? Podani podatki in množica drugih dejstev namreč javnost jasno kažejo, da ekološko kmetovanje globalno ni več neka majhna tržna niša, temveč hitro raztoči sektor kmetijstva. Ekološko kmetijstvo danes zahteva veliko znanje in uporablja vse moderne tehnologije, ki so dovoljeni skladno z evropsko zakonodajo v tem segmentu kmetijstva. Tudi v Sloveniji imamo institucije, kjer nastaja veliko tovrstnega znanja. V zadnjem času želimo izboljšati tudi povezovanje teh inštitucij in njihovo delovanje do končnika uporabnega kmeta. Imamo vse potrebno zakonodaje ter kontrolne organizacije, ki skozi strogo in neodvisno kontrolo zagotavljajo potrošnikov, da tisto, kar se kupi kot ekološko, zares tudi ekološko je. Vse to se dopolnjuje še s kontrolni ukrepi kmetijske politike. Za ekološko kmetovanje je značilno spoštovanje naravnih ciklov, krožene snovi, njihov pozitivno vpliv na podnebne spremembe, kmetom omogoča pridelano tudi prodati. Saj je vse bolj občutljivi potrošnik zdaj zavezan k kupovanju dobre in okusne hrane, ki pride v našega kmeta in se dobi na lokalnem trgu. Veliko je načinov in poti prodaje ekoloških Ekološki kmetje so bili tudi v Sloveniji že zdavnaj prepoznavni kot najbolj inovativni in odzivni. Država hkrati spodbuja tudi javne zavode,
prodajo ter daje poudarek boljšemu in učinkovitejšemu načinu povezovanja in nastopanja na trgu. Slovenija je lepa država. Mnogo predelov je še neokrojenih in zato vse bolj turistično zanimivo. Turisti, tako domači kot tudi, pri nas poleg lepe narave še najdejo pristne okuse hrane, ki imajo svojo ceno. Turistična ponudba poleg biserov naravnih lepot lahko vključuje tudi ekološko pridelano hrano, le ponudba mora srečiti povpraševanje. Pomen in vrednost te hrane lahko dvigujemo, če delujemo kot sistem. Švica kot dežela presežku je že dosegla, da vsak prebivalec potroši 274 evrov več za ekološko pridelano hrano. Namenoma se nisem dotaknil podatkov o ekološkem kmetovanju v Sloveniji, saj pričakujem, da bodo o tem spregovorili moji sogovorniki. Želim vam uspešno delo, lep dan in dobre zaključke. Hvala lepa. Hvala za dobre želje in prosim ministra gospoda Dejana Židana za besedo.